Celotno srečanje je bilo precej izenačeno, čeprav so si Koprčani nekajkrat priigrali prednost 3 zadetkov, pa so jih Trebanci vedno hitro ujeli, nazadnje v sami končnici dvoboja. Skube je bil z 12 goli najučinkovitejši v vrstah Trima, Brumen pa z 10 pri Cimusu. S točko so si Trebanci tudi teoretično zagotovili končnico za prvaka, v kateri nastopa prvih 6 moštev na lestvici. Svoje srečanje so odigrali tudi Krčani, ki pa so s 36-21 klonili pri vodilnih Velenčanih.